in kratek nasvet. Ko ohlajamo vino in če stoji vino v posodi z vodo in ledom, pozabimo, da je spodnji del steklenice ohlajen, da zgornji ni. In Bog je tisti, ki dobi prvi kozarec. Zato vedno, ko vzamemo, vsem obrnemo steklenico, da se vsebina pomeša in da je ista temperatura.